Če ima avtomobil dva motorja, ponavadi govorimo o hibridnem avtomobilu. Ampak mogoče bi danes na tem mestu bilo zaločiti, da govorimo enkrat o hibridnem avtomobilu, drugič pa o hibridnem pogonu. Namreč, ponavadi pri hibridnih avtomobilih s hibridnim pogonom govorimo o tem, da imamo dva motorja. Se pravi, najprej imamo bencinski motor in pa imamo tudi elektromotor in seveda imamo kolesa. No in zdaj na avtocesti ponavadi kolesa poganja bencinski motor, ko pa se recimo vozimo umirjeno po mestu, takrat pa seveda pride na vrsto elektromotor. Zdaj, če od avtomobila zahtevamo bistveno boljše zmogljivosti, potem kolesa poganjata oba motorja hkrati, ko pa recimo nimamo obremenitev ali pa se spuščamo po klancu navzdol, takrat kolesa polnijo baterije, ki jih potem uporablja elektromotor. In seveda, če te energije zmanjkuje, potem tudi bencinski motor polni baterije za elektromotor. In seveda, ker oba dva motorja poganjata kolesa, se pravi, govorimo o hibridnem pogonu. Zdaj, ta Nissan Qashqai e-Power ima prav tako dva motorja, bencinskega in električnega, kolesa pa poganja samo elektromotor. Bencinski motor vselej polni samo baterije. Ampak tukaj postanejo stvari zanimive. Namreč pri tem Qashqaiu e-Power sem se jaz obetal, da bo ta bencinski motor deloval s konstantnimi vrtljaji. Ko pa sem ta avtomobil preizkusil, sem pa ugotovil, da ko jaz pritisnem na stopalko za plin, še vedno slišim tisti klasični bencinski vrum. In zato potrebujemo odgovore strokovnjaka. Tehnologi so dodali variabilno kompresijsko razmerje v ta termični motor, da pač prilagaja število vrtljajev glede na potrebe, ki se trenutno čutijo. Ja, se pravi, če jaz zdaj fejst pritisnem, bo ta motor vendarle v bistvu dodal gas pa vrtljaje. Ja, glede na način vožnje, se pravi, tukaj je cel kup nekih senzorjev, ki spremlja, kaj se dogaja, kakšen je teren, se ti pelaš v klancu, se pelaš po ravnem, gleda, koliko je kapaciteta, se pravi, koliko je baterija napolnjena, je dovolj napolnjena ali ni dovolj napolnjena. In to so vse neki faktorji, ki vplivajo na to, da pol dobi motor, kako bi rekel, nek ukaz, da mora zdaj pospešiti proizvodnjo elektrike, da bo dovolj za potrebe, ki jih ti trenutno želiš sprovesti. A to sproti energijo v bistvu, elektriko proizvaja bencinski? Sproti, ja. Baterija je sorazmerno majhna, cirka 2 kW. Zakaj ni v bistvu potem na nek način večja baterija, da bi bilo manj tega sprotnega proizvajanja električne energije? Večja baterija, ja, sigurno bi rešila težave, ampak na drugi strani bi prinesla nove... Ja, kam jo dati, cena bi bila še višja, teža bi bila malo dodatno večja. Trovalnik je tukaj, ampak ima tudi turbinski polnilnik. Tako, trovalnik s turbinskim polnilnikom, potem je generator, katerega ta bencinski motor v bistvu poganja in ta generator proizvaja elektriko. Elektrika gre potem v inverter. Inverter določa, ali se zdaj kot AC potuje direktno na elektromotor, ali se kot DC shranjuje v baterijo, ali oboje hkrati, pač po potrebi glede na način vožnje. In na koncu je pa še elektromotor, ki je pa za razliko od, teh, kako bi rekel, običajnih hibridov, normalne velikosti, se pravi, ta elektromotor, ki je v tem avtu, je primerljiv z elektromotorjem v Nissan Leafu, na primer. Se pravi, je to polna velikost elektromotorja za električno vozilo. Zmore 140 kW moči oziroma 190 konjskih moči, tako da polno zmogljiv. In zato je ta e-pedal v tem avtomobilu bistveno bolj učinkovit kot pa na primer v hibridnem Juku. Ja. Aha. Se pravi, v tem primeru termični motor nikoli ne pride do koles? Ne. Se pravi, kolesa vedno poganja elektromotor, se pravi, sistem je reduktorsko gonilo z fiksnim prestavnim razmerjem in diferencialom in je na nek način popolnoma enako, kot imajo vsi električna vozila. Se pravi, sistem, ki gre od elektromotorja direktno na kolesa, je enako kot pri vseh električnih vozilih. Zato je tudi mogoče vsi te občutki, da se voziš kot v električnem vozilu.
Delovanje sistema e-pedal nas je v tokratnem primeru navdušilo celo nekoliko bolj kot pa v Nissanu Leafu. Racionalne razlage sicer ne poznamo, ampak imamo pa v e-Power Qashqaiu pravzaprav dva načina električnega zaviranja. Pojemki pri načinu B so 0,1, pri načinu e-pedal so 0,2. Če mi uporabljamo e-pedal in spustimo pedal za gas, se nam tretja zavorna luč od zadaj prižge. Pri 0,1, se pravi pri B načinu, se nam pa ne. Praksa s tem Nissanom Qashqaiom e-Powerjem nam da izredno pozitivne občutke, ampak z rahlim grenkim priokusom na koncu. In za ta grenak priokus na koncu je značilen končni rezultat, ki pri marsikaterem Slovencu na bencinskem servisu ne pokaže neke prave smotrnosti. Namreč, če ta avtomobil uporabljamo zelo veliko po avtocesti, če ga veliko vozimo dinamično ali pa da imamo zelo veliko vzponov na naših cestah, potem ta avtomobil pri končni bilanci vendarle ne bo pokazal nekih občutnih prihrankov v primerjavi s klasičnimi hibridnimi avtomobili ali pa celo s klasičnimi bencinskimi turbo avtomobili. Če pa ta avtomobil uporabljamo bolj ali manj ves čas v mestu, potem pa si vendarle lahko obetamo porabo le dobrih 4 litre. Ampak tisto, kar pa je sladko pri tem e-Power Qashqaiu, pa je zelo sladko in to je zelo prijetna vožnja s tem avtomobilom. Bencinski motor je zelo zadušen in ga pravzaprav poslušaš vedno nekje tam v ozadju, nekje pri tleh ga nekako slišiš. Pa še ena stvar je pri tem avtomobilu izrazita prednost, namreč stopalka za plin je izredno odzivna. Niti najmanjšega zamika ni, ko pritisneš, avtomobil spelje, skoči, če želite. In seveda, tako zelo odziven je, ker je to pač na nek način električni avtomobil. Električni oziroma hibridni, rečemo temu, da je še vedno hibridni avtomobil, ampak ne s hibridnim pogonom. Hibridni avtomobil z električnim pogonom je. Qashqai je tudi sicer eden bolj prepričljivih SUV-jev svojega razreda, več o njem vam seveda ponujemo z našim prvim videotestom tega modela. Se pa lahko zgodi, da vam bo Qashqai premejhen. Bolj družinski je zato večji X-Trail. In tudi tega že imamo v naši videoteki, zato predlagamo, naj bo eden od teh dveh Nissanov vaš naslednji klik.